Lep pozdrav v imenu Mesta žensk in Galerije Škuc. Zelo nas veseli, da smo današnji dogodek uspeli zorganizirati v sodelovanju z založbo CF in s tem krasnim omizjem, ki je pred nami. Morda samo par besed o samem sodelovanju. Gre za predstavitev oziroma debato o predstavitvi knjige, ki je šla v založbi CF. Imamo izredno ugodno ponudbo knjig tam zadaj, se pravi, lahko si potem po okrogli mizi knjigo ogledate, nakupite po neki ugodni ceni. Z nami so tudi predstavnice direktorice CF-ja, odprta za vprašanja oziroma za debato tudi po predstavitvi. Mogoče pa sam še par besed, glede na to, da smo danes tukaj v Galeriji Škuc, v okviru 24. mednarodnega festivala sodobnih umetnosti Mesto žensk. Odločila smo se, da današnje omizje postavimo pravzaprav tukaj v znotraj razstave Marve Arsanijos, to je libanonska umetnica, vizualna umetnica iz Bejruta, s katero smo v zadnjem letu intenzivno sodelovali pri postavitvi in produkciji te razstave. Predstavljamo različna dela, ki jih je umetnica razvila v zadnjih nekaj let in producirali zadnje delo, kjer raziskuje kurdsko žensko avtonomno gibanje v severni Siriji, v Rojavi. Dela bojo potem spet prižgana po omizju, tako da se lahko ogledate. Jaz sem na voljo za praktično tvoje vprašanje z vaše strani. Gre za zelo različna dela, nekatera, ki se tiče res samega procesa organizacije v Bejrutu, kot kurdskega ženskega avtonomnega gibanja v severni Rojavi in skrbstvenih delov in sindikalizacije skrbstvenih delov v Mehiki. Tako da mogoče je to za nek krajši uvod. Zdaj pa predajam besedi Niki Kovač, ki bo danes moderirala omizje in poskušam predstaviti še ostale kolegice. Hvala. Dobro dan tudi moje strani na okrogli mizi oziroma predstavitvi knjige Skrb kot nasilje. Z nami so avtorica knjige dr. Darja Zaveršek. Dr. Darja Zaveršek je sociologinja, redna profesorica in raziskovalka na Fakulteti za socialno delo, kjer tudi vodi katedro za socialno vključevanje in pravičnost na področju hendikepa, etničnosti in spola in na mednarodnem podiplomskem študiju na ugledni ASFH v Berlinu. To je Darja Zaveršek. Naslednja sogovornica je dr. Irena Šumi, antropologinja, ki se ukvarja z antropologijo etničnosti, nacionalizma in mejnosti, z rasizmi in z antisemitizmom, antropologijo postkolonije in postsocializma. Vodila je 23 domačih in tujih raziskovalnih in ekspertnih projektov in objavlja v uglednih znanstvenih revijah. Potem pa je še tukaj dr. Marta Virginela, redna profesorica na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. Njena tematska zanimanja segajo na področje socialne zgodovine, spominskih študij, mejnih študij, nacionalnih študij, zgodovine žensk in spola ter ustne zgodovine. Današnji dogodek smo zastavili na način, da bo vsaka izmed sogovornic predstavila kratek 20-minutni prispevek in v bistvu potem sledi prostor za vprašanja in za debato. Prva bo začela kar Marta, potem pa Marta, zaradi tega, ker mora Marta žal predčasno zapustiti. Torej, Darja, ti kar predajam besedo. Okay. Hvala lepa, Nika. Lepo pozdravljeni, hvala založbi in Mestu žensk in še posebej mojim kolegicam Ireni in Marti, da ste se odzvali na to omizje, zato ker mislim, da bo
to prav posebno kontekstualizirali celotno knjigo in hvala Niki za moderiranje. Tisti, ki me poznate, veste, da sem se vse življenje ukvarjala z dvema temama. A je še kakšen stav? Okay. Z vprašanjem nasilja, pa tudi vse življenje sem se ukvarjala z vprašanjem skrbi. Nasilje je bilo predvsem vezano na nasilje nad ženskami in otroki, pa tudi nasilje nad hendikepiranimi, skrb pa je bila vedno znova feminizirana. Šele s to knjigo se mi skrb in nasilje med sabo povezala, vendar na zelo poseben način. Izkazalo se je, da so številne skrbstvene prakse v resnici nasilne prakse in da je pogosto skrb neka normalizirana oblika nasilja. V tej predstavitvi se bom ukvarjala predvsem z vprašanjem ne o patriarhatu, ampak vendarle nekaj več o samem konceptu. Torej, med nasilnimi praksami, ki dobijo pojavno obliko skrbi, je recimo institucionalizacija ali pa fizična segregacija hendikepiranih, ki omejuje njihove pravice s tem, da se obenem sklicuje na skrb, ali pa najrazličnejši rasizmi, antimigracijski sentiment ali pa nacionalizmi, infantilizacija mladih in spolne zlorabe otrok. S tem, na teh primerih sem poskušala pokazati, kako je skrb še kako političen pojem in kako se skrb neprestano racionalizira kako se nasilje racionalizira z skrbjo. Nekaterim se je zdelo, da moja knjiga govori o izjemnih dogodkih. Rada bi poudarila, da natančno to ne. Moja knjiga govori o vsakdanjih, običajnih, splošnih situacijah, ki niso niti izjemne, niti redke. Zato sem uporabljala Foucaultovski pojem arhipelaga, ki se razteza v družbo, skozi različne družbene skupine, posameznike in tako naprej. In govorim o socialnem, izobraževalnem, sekuritizacijskem in pastoralnem arhipelagu. Torej, ne gre mi za fenomen ene inštitucije, enega človeka, ene družbene skupine, ene strokovnjakinje in tako dalje. Ampak dejansko za stvari, ki so normalizirane, niso izjemni dogodki in tukaj velja spomniti tudi na Foucaulta, ki je opozarjal na to, da se vojne bijejo v miru. Spomnimo se, kakšne vojne so bili recimo izbrisani, kot večinsko prebivalstvo, ko je recimo večinsko prebivalstvo jadralo na krilih nove države, rekla liberalizacije, kopičenja bogatstva in tako naprej, da ne govorimo o vojnah, ki jih ljudje doživljajo, ko prestopajo meje, da ne govorimo o vojnah, ki jih doživljajo ženske, hendikepirani otroci, ko poskušajo dokazati zlorabe in tako dalje. Skrb za prestrašene je gotovo tudi zelo političen pojem. In sicer danes se nasilje pogosto racionalizira z tem, da so ljudje prestrašeni. Spomnimo se, ko je nemška AfD dobivala na nemških volitvah, so se ljudje začeli zbirati v njeno podporo in se imenovali zaskrbljeni meščani. Gotovo so so Šiškovi zakriti, zamaskirani paravojaški borci, ravno tako torej so se organizirali v imenu zaskrbljenosti. Nemški tac,
levi časopis je pred dnevi, ko je Nemčija našla teroristično skupino 7 belih moških iz Chemnitza, ki so načrtovali terorističen napad zaradi zaskrbljenosti, jim dala velik naslov kar zaskrbljeni teroristi. Torej, skrb za prestrašene se zdi, da je legitimna. Ko človek reče, da ga skrbi, smo zelo razumevajoči, pojavi se nek drug, bi rekla, nek drug standard in Josef Vogel, nemški filozof, govori kar o strahu pred strahom drugih. Naprimer, zaskrbljene meščane je strah pred islamom, muslimane je strah pred zahodno liberalizacijo, ki bo vplivala na njihove države in tako dalje. Zaskrbljeni meščani velikokrat brišejo družbene hierarhije, zdi se, da je v hierarhičnem smislu, da so ljudje enaki, da imajo enako količino moči in tukaj bi rada spomnila na avtorico Birgit Rommelsbacher, kateri sem tudi posvetila to knjigo, ki je nažalost 2015 umrla in ki o hierarhičnem obratu govori kot o pojavu, kjer se ljudje z več družbene moči sklicujejo na to, da jih je recimo strah pred ljudmi, ki bi jih ogrožali, na primer, ljudi je strah pred intelektualno oviranimi ali pa moške je strah pred preveč izobraženimi ženskami ali pa dečke v osnovnih šolah je strah, zato ker so deklice tako verbalno sposobne in tako dalje. Skratka, zelo zanimive stvari. Torej, v knjigi, knjiga je na nek način arhiviranje zgodb. Vedno se mi je zdelo, da so zgodbe ključne. Prvi zato, ker izginejo v pozabo, drugi zato, ker so zgodbe ljudi, ki nimajo prostora, da bi govorili o prostoru javnosti. Situacije, ki sem jih opisovala, so med sabo zelo prepletene. Začela sem z vprašanjem handicapa, in se vprašala, kako je mogoče, da je pri vsej liberalni, socialistični zakonodaji do leta 1991 še vedno je obstajal cel arhipelag inštitucij, ki pa se v 25 letih niso spremenile, ampak so se še povečale. Kako je mogoče, da je recimo znani seksolog Košiček še leta 1994 priporočal, da se intelektualno overane ženske sterilizira in tako dalje. Skratka, navkljub temu, da se ukvarjam z različnimi temami, ki jih zdaj samo obrobno se dotaknem, se vprašanje žensk pojavlja skozi vso knjigo. Ženske so bile tako skrbnice hendikepiranih v socialno-varstvenih inštitucijah in so bile tudi, bi rekla, posebej izobražene in posebej nagovorjene, da so v socializmu zapustile tako imenovano kuhinsko suženstvo in postale, bi rekla, varuške, čistilke, strežnice v različnih zavodih. Seveda so opisane tudi zgodbe, kako nevredno in kako gnusno se jim je to delo zdelo. Torej, o ženski emancipaciji je bilo tukaj bolj malo govora. Obenem pa so bile ženske seveda tudi uporabnice. Ženske so med migrantkami, nekateri rasistični časopisi so opozarjali na to, da so migrantke neke vrste potujoče maternice, ki rojevajo otroke in da so migrantski otroci tako rekoč orožje, ki ga neevropski svet, islamski svet torpedira na, bi rekla, civilizirano Evropo in tako naprej. Potem pa se ukvarjam tudi z ženskami, ki so večinska populacija na univerzah in me zanima, kaj se je zgodilo
po eni strani imamo dvojno situacijo, na eni strani imamo ženske, ki so vse bolj izobražene, še nikoli niso bile toliko izobražene, ki so večinske na recimo univerzah, celo na doktorskih študijah, na nekaterih programih, če pogledamo v celotni Evropski uniji, po drugi strani pa se po letu 91 začenja na njih naslavljati diskurs o novi ženskosti in je, bi rekla, od 91 ga lahko vidimo radikalen obrat k retraditionalizaciji, ki me zanima. Torej, ženske kot objekt mizoginije. Torej, tako prihajam na pojem neopatriarhata. Z neopatriarhatom smo se začeli ukvarjati že leto nazaj, ko sva z Ireno Šumi napisali prvi članek o neopatriarhatu v sobotnem časopisu. Torej, neopatriarhat je utemeljen vsekakor na klasičnem patriarhatu, vendar ima neke posebne značilnosti. Ena značilnost je, da ga okvirja, bi rekla, fundamentalistični, predatorski, globalni neoliberalizem, katerega posledica je veliko ekonomsko, socialno in vse sortno opustošenje, recimo ekološko. Posledica globalnega neoliberalizma je med drugim, če pogledamo na moške, množica tako imenovanih loserjev globalizacije, to pomeni moški, ki so izgubili stalno zaposlitev, še zlasti je to značilno drastično za postsocialistične države. Po letu 91 se je radikalno znižala smrtnost med moškimi v nekaterih vzhodnoevropskih državah in tako dalje. Po drugi strani imamo pa peščico hegemonske, maskulinistične moškosti, ki zmaguje in ki, bi rekla, obvladuje, bi rekla, neoliberalni, globalni, predatorski kapitalizem. Zakaj v tem kontekstu potrebujejo družbe grešnega kozla, ki so ženske? Torej, v času ekonomskih in socialnih in drugih kriz so se grešni kozli vedno pojavljali. Zelo sem z veseljem brala pred kratkim šele knjigo Milharčič-Kladnik, ki je pokazala, da ko so se ženske tako liberalizirale na Slovenskem v začetku 20. stoletja, da so postajale učiteljice masovno, je prišlo do velikega backlasha, ki je bil v tem, da so pisci poudarjali, kako je to kvarno za družbo, za ženske, da ženske, ki so učiteljice, v resnici niso ženske in tako naprej. Skratka, grešni kozu in ženske je neko zgodovinsko dejstvo. Današnje targetiranje žensk ne gre več za tisto klasičen pogled na ženske, ki so manj inteligentne, imajo manjši obseg lobanje, manj možganov, v njih imajo več čutnic, zato hitro znorijo, so histerične in tako naprej. Temveč gre za drug tip ženske, na katerega se napadi usmerjajo. Na ženske, ki so avtonomne, izobražene, ki so ekonomsko avtonomne in za katere se zdi, da so preveč samostojne, na nek način v temelju ogrožajo, bodi si že tako ali tako ogroženi hegemonski maskulinizem, zato ker je liberalizacija prevelika, ali pa tiste moške, ki se zdijo, ki sami sebe doživljajo in dejansko so v ekonomskem smislu luzeri neoliberalizma. V
Tukaj v tem kontekstu se je seveda ključni nacionalizem. Torej tisti, ki že Hannah Arendt je pokazala in to so kasnejše feministične študije zelo dobro uporabljale, takrat, ko določena skupina ljudi, ki je zgodovinsko, tradicionalno imela moč, to moč izgublja, se uporabi sila, se uporabi nasilje. Pride recimo do femicida in tako dalje. In recimo Ikeda trdi, da je današnja retradicionalizacija, današnji napad na ženske, češ, da so krive družbenega razpada, premajhnega števila rojstev, premajhne skrbi za družino, prevelikega angažmaja v družbi, prevelikega zasedanja delovnih mest in tako naprej. Torej, kje da pravi, gre pravzaprav za napad na radikalno liberalizacijo, ki se je zgodila na področju spolov. V obdobju retradicionalizacije, ki jo zdaj zaznavamo že nekaj let, so postsocialistične države prav posebej zanimive. In sicer neopatriarhat se je v postsocialističnih državah eksplicitno povezal z močjo religioznih inštitucij, z močjo religioznih ideologij in nacionalizmov. Nacionalizmi so fantastičen primer tega, kako se neprestano uporablja skrb za to, da se izvaja nasilje. Naprimer, pred kratkim so italijanski fašisti hodili po plažah, kjer so bile kopalke in pretepali migrante, češ, da s tem osvobajajo njihove ženske v bikinih in jih seveda za njih skrbijo. V Marine Le Pen se je v času svoje politične kampanje pred letom dni naslavljala kot feministka in poudarjala, kako jo skrbijo ženske pravice in tako dalje. Skratka, v resnici nacionalistična ideologija v spregi z fundamentalizmi in v postsocialističnih državah, v glavnem govorimo o krščanskem fundamentalizmu, neprestano uporablja ideologijo skrbi za discipliniranje žensk. Recimo, če se samo spomnimo nekaj primerov recimo slovenskega, to vrstnega slovenskega diskurza, naprimer recimo Angelica Liković je dejala, da če ženske ne bodo rojevale dovolj, potem bomo potrebovali migrantsko delno silo, tako kot Nemci. Tako da tako rekoč se, bi rekla, populacijska politika spreminja v neko globalno geopolitiko. Nacionalizem je vedno povezan s telesi žensk. Telesa žensk so tisti glavni predmet, na katerega se nacionalistične ideologije osredotočajo. Od nekaterih žensk se zahteva, da rojevajo več, druge naj rojevajo manj ali pa naj sploh ne rojevajo, naprimer hendikepirane ženske, romske ženske naj rojevajo manj, migrantske ženske naj ne rojevajo in tako dalje. Nacionalistične politike, kot je pokazala Neera Yuval-Davis, vedno podkupijo ženske z različnimi priboljški. Dajajo jim več doklad za več otrok, več tega in onega in tako dalje. Torej, to je, bi rekla, najširši okvir za to,
kako danes misliti neopatriarhat. Rekla bi samo še to, preden zaključim svoj prvi del predstavitve, da se, bi rekla, tiste skupine moških, ki se, vidijo v ženska grešnega kozla in se povezujejo z religioznimi fundamentalisti, na nek način vidijo prav v tem koristno sprego za discipliniranje žensk. Torej ni naključje, da pravzaprav od Trumpa do Erdoana in vmes recimo italijanskih fašističnih politikov in tako dalje, v resnici prihaja do tesne povezave. Recimo, eklatanten primer je Poljska, kjer je recimo poljski evropski poslanec Korvin Mikko pred letom dni imel, bi rekla, zelo radikalen napad na ženske. V zadnjih mesecih pa je večkrat poudaril, da je največji problem v tem, ker so ženske zaposlene in zato potem takem rojevajo premalo otrok. Zdaj bom končala in potem pa se navežem za nekaj primeri na to temo. Hvala. Kar besedo predajam dr. Marti Vrčanino. Hvala za besedo, hvala za vabilo, Bari. Kolegicam in publiki se potem opravičujem naprej, da bom morala stran, ker sem dobila še eno vabilo za danes v Žalcu in pač do Žalca je potrebno opraviti določeno pot. Tako da se mi je žal, da je prišlo do tega, dvojnega dogodka, ki je pa povezan z zelo podobno tematiko. Knjigo v celoti nisem prebrala, prebrala sem nekatere Darine istočnice in v tem svojem posegu bom poskušala pa se navezati na nekatere poante, ki so predstavljene na začetku knjige in na katerih je tudi zdaj nakazala Darja. Mene kot zgodovinarko zanima, kateri so tisti fenomeni, ki so dolgotrajni in zakaj nekatere spremembe, ki so se od 70-ih let dalje kazale in tu bi spostavila neko povezavo med vzhodno in zahodno Evropo, kajti tako na zahodu kot na vzhodu nekatere nekateri zakoni, ki zadevajo splav, ki zadevajo razporoko, se zgodijo od 70-ih let naprej, saj v tistih državah, ki so bile bolj tradicionalne in ki so kazale določene odpor, kazale določen odpor do enakopravnosti spolov. Zakaj je ta čas za nami? To me zanima kot zgodovinarka in zgodovinarka in zakaj v bistvu generacija žensk, ki je težila, zdaj govorim zelo splošno, ne govorim o izobraženih ženskah, ampak bom rekla eni širši ženski populaciji, zakaj je ena širša ženska populacija, ki se je zavzemala za emancipacijo, ki je podpirala splav, se borila za razporoko in tako naprej, zlasti na zahodu, je vzgojila generacijo deklet, ki se te dediščine ali ne zaveda, ali v bistvu se za njo ne zauzema. Tudi to, da danes pač govorim pred pretežno žensko publiko, je zame zelo pomenljivo. Po vseh uvedbah ženskih študij spolov na različnih ljubljanskih fakultetah, ki gredo od fakultete za družbene vede do fakultete za socialno delo in še bi lahko naštevali, ta tematika zanima samo ali vsaj pretežno en del ženske publike, seveda z nekaterimi izjemami.
In to so tiste vprašanja, ki me nekako vodijo, ki so me ne nazadnje pripeljale k temu, da sem se po daljšem obdobju, v katerem ni bila zgodovina ženska, zgodovina spolov moje privilegirano, privilegirana tema, ker sem bila prepričana, da, da je v bistvu to potrebno ukvarjanje žensko tematiko stvar preteklosti. To sem bila v svojem, bom rekla, takole med 20-timi, 30-timi leti globoko prepričana. Od 40-ih let pa naprej pa sem začela gojiti čedalje večjo skrb, ker sem ugotavljala, da pač treba tu spremeniti pogled in začeti raziskovati tematike, ki bodo sicer ostale neraziskane. In recimo v tem trenutku res gojim neko zaskrbljenost, ker ugotavljam, da ena široka plast ženska, ženskega prebivalstva, in tu mislim na generacijo žensk, ki so bile v nekih srednjih letih v 60-ih, 70-ih letih, bo ostala povsem zunaj zgodovine. Ker gre, ker so to ženske, ki pač niso ne se specifično ukvarjali z nekimi poklici, niti niso niso zapustili nekih pisnih sledov, spadajo danes pogosto pa v tisto skupino dementnih, nemočnih žensk, o katerih tudi govori Darja v svoji knjigi, ki v bistvu en odpor svojo nemoč do patriarhata, to nemoč do patriarhata prenesejo v bolezen. In to je ena tematika, ki po mojem mnenju ostaja zunaj znanstvenega ukvarjanja, ne nazadnje ostaja tudi zunaj, v določni meri zunaj nevroznanosti, zunaj medicinskega ukvarjanja, ker čisto naključno sem včeraj brala en članek o raznovrstnih terapijah, ki naj bi jih lahko uporabljale in ki jih uporabljajo nekatere ženske v menopauzi, in šlo je za članek, ki je bil objavljen v ženski prilogi italijanskega časopisa La Repubblica. In avtorica je na koncu ugotavljala, da možnosti, ki bi sicer bile pri rabi teh ali onih hormonov, so dejansko majhne. Zakaj? Ker medicina, ker akademsko, medicinsko okolje ne želi investirati, ne želi raziskovati področje, ki je dokaj sporno, kaj ti trči na tistem področju, na področju hormonov in hormonalnega, bom rekla, sistema, trčimo ob nekatere karakteristike žensk in ob možnosti seveda, da bi ena cela generacija žensk bila preveč aktivna, preveč energična, preveč dejavna. To so bili zaključki tega članka, ki pa niso tako daleč, po mojem, od resnice in od tega, kako je žensko telo percepirano znotraj tudi določenih znanosti. No, če se pa vrne malo bolj k sebi, k svojemu ukvarjanju in sicer zgodovini dolgega trajanja, bi povedala še par zadev. Če gledamo skozi zgodovino, je moč patriarhata dejansko vse skozi prisotna, razen v krizah držav, sistemov, imperijev. In v tistih kritičnih območjih, v tistih kritičnih obdobjih, ki jih lahko zlahka detektiramo, prihaja do obratov. In prišlo je do obratov tako v antiki kot v srednjem veku. Vemo, da
recimo srednjeveške komune in zlasti meščanska okolja so v času feudalizma, ki pa ni dejansko bil naklonjen seveda položaju žensk, dopuščala ta meščanska okolja, obrtniška okolja so dopuščala, da so ženske postale lastnice, da so ženske postale podjetnice, da so ženske uživale iste pogoje kot moški. Tako kot potem, če se približamo k nam bližnjim obdobjem, prva in druga svetovna vojna pač za hip odpreta in liberalizirata določene poklice, določene možnosti, ki se prej niso nakazovale. Ampak tako po prvi kot po drugi svetovni vojni, če smo zelo natančni, vendarle se zgodi določena retradicionalizacija. In ta retradicionalizacija se zgodi tudi znotraj samega nacionalizma. Ker nacionalizem v enem svojem delu nedvomno odpre javni prostor ženskam. In jaz mislim, da bi morali, torej jaz se zavzemam, no, pri temu preizpraševanju, pri analizi tega, kaj se zgodilo in kaj se dogaja, nedvomno v večji meri uporabljati kategorijo dvoumja in protislovja. Kajti drugače določenih pojavov ne razumemo. Recimo, nacionalizem nedvomno vidi v ženskah stroje, pač, ki bodo telesa, ki bodo poskrbele za nov rod in tako naprej, ampak znotraj nacionalizma se zgodi tudi tisti in liberalizma se odpre tisti prostor, ki ženskam, ki ženske pritegne v sfero izobrazbe, ki odpre univerze, ki dejansko omogoči razvoj in poklicni uspeh. Ne? Tako da tu, če študiramo, če preučujemo nekatere biografije, ne nazadnje, samo biografijo Marie Curie, vidimo, da je nacionalni moment, izobrazba v nacionalnem duhu, tista spodbuda za potem neko samostojno pot do univerze, do izobraževanja. Tako da to bi poudarila, no, te ambivalence, ker drugače tudi ne utegnemo razumeti, kako to, da v okolju, kjer so norme poskrbele za enakopravnost med spoli, se zgodi ta potreba po retradicionalizaciji. Oziroma ugotovimo, da je patriarhat, jaz ne vem, če bi govorila o neopatriarhatu, ker mogoče bi bila nastala kar pri tem, da ta patriarhat je vse skozi obstajal. Problem je samo, kam usmerimo našo lupo oziroma kam usmerimo opazovališče. Zagotovo seveda na neki ravni norm se je pa ta patriarhat zelo umaknil. Na simbolni ravni, na ravni mentalitete, oprostite, mislim, jaz ta patriarhat sem ga lahko v bistvu od blizu spoznavala vsa leta v svojem delovnem okolju, tako da meni sploh nič ne čudi, če je danes tako trdoživ in tako, bom rekla, prišel je samo bolj na dan, kontekst, politični kontekst je tak, da mu daje potuho. Medtem, ko politični kontekst od 70-ih let dalje, in tu bi spet poudarjala, ni neke zelo temeljne razlike med vzhodom in zahodom, tisti kontekst pač je bil naklonjen večji ženski emancipaciji in enakopravnosti med spolom. Glede cerkve in trdoživosti določenih krščanskih simbolov in imaginarija, ki je dobil nedvomno v socialistični Jugoslaviji neko prevleko,
ampak je ostajal še vedno živ, je ostajal še vedno prisoten, tako kot je ostajal prisoten tudi v katoliških državah, kot je seveda Italija, ampak za razliko od Italije v Sloveniji je bila zelo skromna, prav v času tranzicije, vednost med liberalno usmerjenimi ali pač med tistimi, ki so sebe imeli za liberalce, ostajala zelo skromna vednost o tem, kaj cirkus sploh je. In s kakšnimi inštrumenti cirkev operira in s kakšnimi, bom rekla, simboli slabi sekularizacijo, laizacijo družbe. Ker to prepričanje, in tu mislim, da je mal problem vzhodnoevropskih držav in tokrat v to skupino let bomno postavim tudi Slovenijo, da to prepričanje, da v bistvu da so to bile družbe, povsem sekularizirane, laizirane družbe, je ošibilo tiste, ki bi morali vzdrževati določeno skrb za laično državo. Za laično državo in kaj ti? Laična država je seveda tista, ki je poskrbela za vse tiste norme, ki so jih liberalne demokracije in ne nazadnje tudi socialistične države pač dodelile ženska. Ne. Zdaj, tu je še en termin, mogoče, če imam še kakšno minuto, ko sem pač sedaj včeraj tudi razmišljala o današnjem srečanju, malo mi je, tista beseda, ki mi je bila najbolj bliža, je bila beseda pripustitev. Ne, ne vse smo bile pripuščene, ne, smo bile prepuščene v nek krog, v nek poklic. Ne. Zdaj, v trenutku potem, ko mogoče, seveda na fakulteti, ki je bolj feminizirana, ne, tako govorimo tudi o odločanju v sferi oblasti, ampak mislim, da se večina žensk, tudi tistih, ki deluje znotraj univerze in v drugih, tudi podjetniških okoljih, pogosto ta večina žensk se znajde samo v poziciji pripuščenosti. Ne. In tu mislim, da je spet en tak ključen problem, ki ga niso rešile ženske kvote, ker spet trčimo ob tisti imaginarij, ob tiste strukture, mentalitetne, kulturne strukture, ki jih je feminizem žal preslabo analiziral, ker drugače mogoče ne bi bili tu in se o tem pogovarjali. Hvala, besedo še predajam dr. Ireni Šumec. Hvala lepa, Minka. Predgovornicam in avtorici za tole priložnost, za tole razgovor. Jaz sem seveda nastajanje knjige malo blizu spremljala, brala, komentirala in naprej. Tako da bi se tukaj ustavila na stvarih, ki jih sem zdaj zaznala kot izziv iz tega, kar je povedala Darja in kar je povedala Marta. Najprej, taka tehnična pripomba. Pravzaprav si nimamo nobene evidence, ali pa zelo nekredibilno evidenco in drobno evidenco o tem, da bi v človeških, zgodovinskih časih in krajih kdaj obstajalo kaj drugega kot patriarhat. Zaradi tega tudi neopatriarhalci to dejstvo uporabljajo kot argument za naravnost patriarhata. Zdaj, z izrazom neopatriarhat, kljub tej večnosti patriarhalnih razmerih, bi vsem označila, mislim, da je na mestu, da ga uporabljamo, bi označevala ta revival, ki ga je
patriarhalna ideologija ta krila, na katerih leti zdaj in z vso povezano fenomenologijo, ki pa je nekoliko pač nekoliko izrezna, nekoliko vredna premisleka, nekoliko vredna dodatnih analiz. To, kar Darja govori, me v tem trenutku zadel kot ena pomembna tema, ki lahko usmeri tako diskusijo, namreč to, kar je povedala o skrbi za prestrašene. V političnem polju, v javnem polju, v današnjem polju so mnogi seveda prestrašeni pred izgubo patriarhalne naravnosti v navednicah in ta posplošeni po socialnih medijih vršeč se zlasti sovražni govor je postal taka izsek, na katerega je javno vsakovrstna zelo pozorna in strokovna. Kaj so zdaj konture tega neopatriarhata? Vedno je človek nagnjen nekim besednim igram in se potem zastavi takoj vprašanje, ali je kakva globoka vez med neoliberalizmom in neopatriarhatom. po vzoru na starejše tovrstne primerjave, postkolonija, postsocializm. No, zdaj neoliberalizem je sam besed za dobo popolnoma nov pomen, od 80-ih let prejšnjega stoletja dalje, glede na rabe, ki so bile prej v zvezi z liberalizmom in neoliberalizmom in zdaj pač označuje to, ta razkroj skrbništva države, nacionalne države, privatizacijo socialnih funkcij in servisov in umikanje nacionalne države celo iz legislature, celo iz normativike, pravne, ki zdaj vidimo prav na socialnih medijih, kjer cenzuro vršijo kar korporativni lastniki teh platform sami, kot da zanje ni nobenega zavezujočega pravnega okvira o svobodi govora, o tem. In seveda, ali je, to bi mene zelo zanimalo, ali je ta neoliberalizem v kakšnem ali je res v antagonističnem razmerju z nosilci neopatriarhata, ali gre tukaj za neko zavezništvo, ki je seveda, jaz mislim, da nevarno za neoliberalni projekt globalizacijski. Da je to neudobno zavezništvo, ampak zavezništvo na vsak način tukaj vidim. In posebej sem ukvarjala potem še z vprašanjem te prestrašenosti, ki se je sprevržil sovražni govor, kjer se je pravna norma, tista iz zlatejših časov zahodnih demokracij, potem ustavi in pravi, ne, to je svoboda govora, meja svobode govora je nagovarjanje in spodbujanje k nasilju. Zdaj to mejo smo pa imeli priložnost podvomiti, ne? Zelo. Zato, ker je naivno verjetno pričakovati, da se nosilci sovražnega govora, ki je v svoji strukturi pornografski, ki je vulgaren, ki je ad personam in ki je seveda fantazmagoričen na pornografski način, vedno obrne logiko v tovrstno po pornografiji, po pornografski naraciji strukturirano ta obrat, ki ljudi, ki niso nosilci sovražnega mišljenja in govora, osupne. Ne, tako imenovana levica politična je kar naprej brez besed nad temi sovražnimi izbruhi, ker dejansko človek tako pah, da ne ve, kaj bi reagiral. Ni mogoče se racionalno ali pa egalitarno ali pa nediskriminatorno pogovarjati z nosilci tega sovražnega govora in pričakovati, da je ta škandaloznost njihov edini cilj, je seveda zgodovinsko naivno. Verjetno si želijo ta pravega nasilja, ta zga otepljivega, krvavega, telesnega, množičnega,
In zaradi vsega tega seveda ne samo javni vtis, ampak tudi strokovni vtisi vedno bolj poudarjajo neke strukturne podobnosti med tem našim časom in 1930. Leti v Evropi. Se vzdi bilo fašizem in nacizem. Zdaj, če poskušamo ta sovražni govor, koliko analitsko vsem se ga lotiti, ne? Najprej gotovimo, če se vrnem nazaj k pornografski logiki, da je pornografija neizrečen diskurs, ki ga vsi poznamo in ki ne dosega javne razprave. Moje najboljše vednosti pa nisem izvedena v feministični zgodovini, govorim več, da se malo tako sprot učim in da še bom, da imam darjo, ne, nekaj povedi časih o tem. Da je zadnja debata, tista pri feministka drugega vala, zapravo vse po vrsti predvsem meščanske dame, koncentrirane na vzhodni obali, Susan Brown Miller in te ženske, ki so v svoj program uvrščale tudi nekakšno cenzuro, prepoved, ukinitev pornografske industrije. Stvar ni naletela na simpatije, tudi med ženskami, ker je šlo pa za prepovedano mišljenje, prepovedano fantaziranje in tako naprej. Ampak v resnici pornografija seveda ni to. Ne? Pornografija, ki jo vsi poznamo in o njej nikoli ne govorimo in vsi naši otroci svoje informacije o seksualnosti dobijo tam, kar se mi zdi pa škandalozno, zares. Ne? In spet to delajo brez diskurza vrstniškega, z odraslimi, s pedagogi, s starši, s komorkoli. In je to tist rezervar te pornografske imaginacije, ki dejansko informira sovražni govor. Če premislite, kako pornografija računa na nerealistične scenarije v seksualnih srečanjih, to je ena konstanta te literature, bom rekla. Druga konstanta te literature je pa strahovito narobe prezentirana ženska spolnost. Do te mere, da človek, ki je odrasel in normalen in ima spolno življenje za sabo, ne, tako rekoč se maturira človek, z neko fizično muko gleda to fantazijo, ker je fiziološko tako boleča zgleda, ne, bom rekla, najmanj to. In seveda imate tudi znane analize te literature, ki pravijo, da je tam seksualizirana in erotizirana samo ženska, in to cela ženska, od las do prstov na nogah, medtem ko je moški akter vedno prisoten samo s srednjim delom telesa. Obraz sploh ni pomemben. In potem so vizualni triki in tako naprej, in ponavljanje kadrov, ki vzbujajo prvič občutek, da moški v seksualnem aktu do svojega genskega materiala nima nobene odgovornosti. In zdaj gre seveda za to vprašanje, ker je to diskurs, ki ga vsi poznamo in ki absolutno ne dosega javne obravnave, nihče o tem javno ne govori, kolik informira mizogin govor prav ta zatajeni diskurs, ki ga vsi poznamo in ga nikoli ne izrekamo. Ko govorimo o posiljeni ženski, impliciramo imaginarij iz pornografije, da moški lahko ejakulira brez omejitev. Ko govorimo o nezaželeni nosečnici, ženski, ki ima nezaželeno nosečnost, smo spet informirani skozi ta diskurs teh fantazem, teh misli reprezentacij, ki pravi, da je pač moški tukaj nima nič, čeprav si je neželeno nosečnost grozno težko predstavljati brez moškega, ki se je neodgovorno obnašal do svojega genskega materiala, ker misli, da je to njegova pravica. Se pravi, ne gre za eksplicitni javni govor, ki je mizogin, ampak gre za ta zatajeni tihi diskurs, ki informira javni govor.
In še nekaj je pornografska logika v sovražnem govoru, ki je razpoznavna takoj, ko si stvar tako postavlja. In sicer personifikacija krivde, to, kar Darja pravi, da na koncu ženske vedno ostanejo nek grešni kozel. Marta, da ti se pravi, kako ženska postane socialni grešni kozel? Kljub temu, da je v patriarhatu v resnici gleda kot lastnino, kot asset, ne? Ženska je pač vir in lastnina, dokler ima reprodukcije sposobno maternico. Ne? Potem, ko ta perioda življenjska mine, se tudi v antropološki evidenci v mnogih človeških časih in krajih ženska postane moški in je sposobna prevzemati moške vodstvene funkcije, ampak ne dokler menstruira. In nekaj podobnega vam bodo povedali slovenski lovci. Tako, to niso egzotični ekskurzi. Slovenski lovci vam bodo povedali, da ženska, ki ima menstruacijo, ne sme jeti na jago, ker žival podivja, ker to zavoha. Se skupaj postane nevarno. Tisto, kar je še... Moški ne sme iti na jago, ker ima doma žensko, ki menstruira. Tako, ne? In potem študentom razlagamo o menstrualnih tabujih med severnoameriškimi indijanci v 19. stoletju, recimo. Ja, tega nisem vedela. Ta druga, tista logičen princip, ki informira pornografsko logiko, je pa izvira iz horizontalne socialne miselnosti, in govori o tem, da v trenutku, ko se vzpostavi nek socialni problem, družben problem, je treba se najprej vprašati, kdo je kriv. Ne, katere okoliščine so kumulativno pripeljale do te težave. Se pravi, personifikacija krivde je pornografska logika, ki nastopa zelo jasno v teh pornografskih naracijah in je, jaz mislim, da ima Darja o tem popolnoma prav, seveda tudi kulturno utrjena skozi katoliške predstave o agensu. Ne? Že itak, če vam religiozne, ampak zlasti katoliške, ne? Če morate v socialnem življenju računati s agensom nekega nadnaravnega bitja, ki se kar naprej z nami nekako ukvarja, ne? Potem je jasno, da je krivda ne more biti kumulacija situacij, ampak mora biti poosebljena. In med njo stvari so ženske vedno krive, ker je tako tudi v pornografski literaturi. In ker je tako v mizoginiji in seveda pornografija ni fenomen našega časa. Ne? Nikoli nikjer po mojih zelo rekla, površnih raziskavah, do zdaj pornografija ni dosegala javnega diskurza. Seveda imate grške amfore s pornografskimi prizori, celi Popeji so polhni, slikari, eksplicitni in naprej, imate kamasutre in vse sorte stvari, vendar javni diskurz je vedno popolnoma odrešen te vednosti, ki je pa splošna. In zdaj, ko se s sovražnim govorom ukvarjamo na način, kjer nas mora skrbeti izguba, cenzura svobodnega govora, to nas mora skrbeti. To absolutno nas mora skrbeti. In zraven se cenzure lotevajo privatna podjetja mednarodna, ne juristi, ne sociologi, ne demokratične strukture, je seveda sovražni govor ostal zmagovit, ker enostavno ni, ker so meje fleksibilne in večina sovražnega govora je zelo uniformna. Prestitutke so izum ameriške desnice, nakupe direktnih prevedb je iz ameriških religioznih konzervativnih, tako imajo
in evangeličanskih, konzervativnih in belsko-supremacističnih govorov. In seveda ostaja tisto smešno vprašanje sociološko, zakaj tem silam, ki uporabljajo sovražni govor in neopatriarhalne ideale, širijo naprej in so to desno ideologijo, vedno nasedajo ljudje, ki potem objektivno kot družbeni sloj najbolj nasrkajo. Se pravi, ravno revni, nezaposleni zaradi neizobraženosti, se pravi, najnižji družbeni sloj. To je tista večna velika uganka. Zakaj ravno ti ljudje so Trumpova podpora, so vedno desni volivci in tako naprej. Zdaj, če gremo po logiki, analitski logiki pornografskega imaginarja, se nam stvari mogoče z en hip malo bolj pojasne. Ne? In seveda, to se mi zdi genialno, ta sintagma skrb za prestrašene, ki je Darja uveljavila, ker dejansko se vsi tovrstne fašistizacije začnejo s strahom. Strahom za narod, za zdravje žensk, za zdravje naroda, za moralo, za naše otroke. Ne? Skratka, začne se s strahom. Ja. Jaz sem tukaj končala, navrgla sem takole rekla par premislekov, ampak bomo kaj soprali z tega mogoče. Hvala lepa. Hvala. Jaz mogoče predlagam, da najprej predam Dari besedo, če ima kakšno repliko, potem pa gremo na prvi krog vprašanj iz publike in kasneje na moje vprašanje. Hvala lepa za te zanimive razširitve moje knjige. Jaz bi nekaj rekla, ko si rekla, Irena, da se torej, dejstvo je, da se država umika iz različnih sfer, socialne, zdravstvene in tako naprej, ostaja pa tist, čemer je ne samo biopolitika v fukojevskem smislu, ampak ostaja tisto, čemer je Žižek rekel, postpolitična biopolitika. To pomeni nadzorovanje ljudi, upravljanje meja, upravljanje populacij, administriranje ljudi in tako naprej, se zdi kot apolitično dejanje, kot nekaj, kar nima zveze z desnimi, levimi in tako naprej. Ampak nekaj drugega sem hotla reči. Če omenila si legislaturo, ne, to pomeni državno zakonodajo, in v tem trenutku imamo eno situacijo. V zadnjem poglavju svoje knjige govorim tudi o spolni zloraba znotraj katoliške cerkve, to pomeni strani duhovnikov, analizirala sem medijske, bi rekla, opise 15 primerov, ki smo jih bili priča v medijih do letošnjega leta. Med drugim, ne, torej pustimo zdaj sam fenomen in zgodbe in tako dalje, tisto, kar je pomembno, je, da se pogosto prihaja do pomiritve, da tako rečem, med starši in, bi rekla, cerkvenimi ustanovami. Ne. To pomeni, kaj začne funkcionirati? Začne funkcionirati druga logika, kot je državna logika, druga zakonodaja, kot je kazenski zakonik, zakon proti nasilju, družini in tako naprej, ampak imamo tukaj cerkveno zakonodajo, ki se nenadoma vzpostavlja kot paralelna. In ne pozabimo, da je Slovenija podpisala, imamo konkordat, a ne, in kaj se zdaj dogaja v tej goni, a ne, nad tistimi osebami, ki so tožile spletni portal 24.cool, ker je označil 200 intelektualcev kot ubijalcev in ubijalk nerojenih fetusov in tako dalje, so izjave, ne, cerkvenih dostojanstvenikov take, da po cerkvenih doktrinah je dovoljeno tiste, ki se zauzemajo za pravico do izbire in za reproduktivne pravice žensk, označevati z najslabšimi izrazi, tudi za ubijalce.
Torej, tukaj imamo vzpostavitev nove paralelne zakonodaje, ki ni pred 10 leti, 20 ali pa na Poljskem ali pa na Hrvaškem, ampak je pred parimi dnevi bila tukaj v Sloveniji, ne, iz strani visokih cerkvenih dostojanstvenikov. In tukaj je vprašanje, ne, če ta tvoja teza drži, da se, ali se država dejansko, ali se bo država tukaj iz legislature umaknila in bo rekla, v redu, imamo paralelni sistem in stvari lahko grejo naprej. Ne. Še nekaj bi rada rekla in sicer rada bi vam prebrala oziroma bi vas spomnila, verjetno se boste vsi brali, letos pomladi maja je državni svetnik Matjaž Gams organiziral posvet z naslovom kako preprečiti izumiranje slovenskega naroda. In tako, za tiste, ki še dvomite, da je Slovenija drugačna od Poljske in od Hrvaške in od Rusije, poglejte tale citat. S tem citatom, ta citat je bil na spletu, bil je posod, s tem citatom je v državni svet vabil, ne, državni svet vabil ljudi na posvet. Poglejte to. Mehanizmi za zmanjševanje rodnosti so, torej on hoče reči mehanizmi zmanjševanja rodnosti, ampak ga ni noben lektoriral, ne. Mehanizmi torej za zmanjševanje rodnosti so. In potem pravi kaj? Torej, zakaj ženske ne rojevajo več? Liberalizacija žensk, kontracepcija, splavi, ženske pravice, šolanje žensk, pazite to, šolanje žensk zmanjšujejo rodnost. Zdaj pa pazite to, prepoved preveč aktivnega moškega osvajanja. Kaj to pomeni? To pomeni, z drugimi besedami, verjetno nasilje, ne? To je zato posilstva, ne? To so posilstva, to je nasilje, torej moški, ki ne sme več, ki so ga ženske kastrirale, ker more ne pomeni ne, ne sme preiti meje in tako naprej, ker ne sme napast. Torej, prepoved preveč aktivnega moškega osvajanja. Tudi zmanjšuje rodnost. Siljenje žensk v moške vloge in moških v feminirane vloge. Torej, spomnimo se ideje, da so slovenski moški tako ali tako preveč feminizirani, imajo premalo moških hormonov, ne, treba je vzpostaviti neko moško zaradi tega, ne, in tukaj gre napad tudi na spolne manjšine, ne, ker se preveč postajajo podobni gejem in tako. Potem nadaljuje, oteževanje materinstva in otroštva, torej tukaj cilje na državo, ne, ki premalo recimo da ženskam, ki imajo veliko otrok in tako, in potem pravi takole naprej. Torej, vse to zmanjšuje rojstvo. Potem pa zadnji stavek reče, pomembno je, da se otrok ne splača več, da je z njim ogromno dela, stroškov, težav in malo neposredne spodbude. Sem sodi tudi permisivna vzgoja, poveličevanje homoseksualnosti, tukaj ga je malo zaneslo, to ni povsem jasno. In tako, ampak paste zadnji stavek, tudi prepoved fizičnega kaznovanja sodi v ta sklop. Kaj zdaj to pomeni? Ne? To pomeni, če domislimo to stvar, če bi otroke ponovno pretepali, potem bi se dal imeti več otrok, ker bi hitreje disciplinirali in bi mogoče imele ženske in moški več otrok. Gre pa tudi na katoliško doktrino iz leta 1992, ki pravi, da mora biti otrok odraslemu pokoren. In to je, moja teza je, da je zaradi ideologije pokornosti, zaradi doktrine, ne samo ideologije, ampak zaradi doktrine pokornosti, ki jo more otrok izkazovati odraslemu, prihaja do spolnih zlorab. Ne zaradi celibata. Ne, celibat je samo čudovita maska, da se vidi duhovnika kot aseksualnega in potem takem izuzetega iz, nabora potencialnih storilcev. Torej, to je bilo maja letos. Ne?
v državnem zboru. To pomeni, da je bi rekla, politika od zgore na vzdola. To niso marginalne sekte, paravojaške grupacije, neke duhovni krožki in tako dalje. Ne? To je bi rekla, prišlo iz najvišjih vrhov slovenske politike in ni popolnoma nič drugačno, kot je diskurs recimo na Hrvaškem, kjer grejo ljudje na cesto zaradi tega, ker hočejo, ker Hrvaška še ni podpisala, mislim, da Carigrad oziroma Istanbulske deklaracije v zvezi z nasiljem in protestirajo proti, da ne bi slučajno država to podpisala, ali pa Rusija, ki je uvedla ponovno zelo restriktivne zakone na področju fizičnega nasilja nad ženskami, ali pa Poljska, ki je hotla leta 2016 uvesti absolutno prepoved splava, tudi v primeru posilstva. Tako in tako je že prepoved splava. Ne? Ok, toliko, ja. Jaz bi mogoče zdaj dala besedo vam, če ima kdorkoli kakšno vprašanje. Je to? Ja, sigurno nekdo. Vsi. A prinesem jaz nekaj, ne? Zdaj, do tega, da nimamo vprašanj, ali pa sve popolno. Valerija Korošek je dala, da bi mogoče dala prvo, ker po zadnjemu komentarju še eno zgodbo, dodatno kontekst. Resnično je problem pri Gamsovi izjavi ravno to, da govori o tem, da podaljšanje izobraževanja zmanjšuje rodnost. Ker organizacija Združenih narodov to ves čas tako propagira. Zaradi tega, ker ves čas imajo to tezo, dajmo dekleta, da čim je v šolo, ker v tem času so varna, represivski, hkrati pa smisel na razpolago in zdaj to poskušajo podaljševati vsaj za 10 let, ker to zmanjša 10 let rojevanja. In tukaj moram jaz reči, da sem opazovala zelo problematične odzive tudi, ko bi rekla, feminist, ker enostavno niso tega naslovile ločeno, ker to pač je takšno dejstvo. Tukaj ni imelo smisla napadati, žal. Potem pa bi tukaj izpostavila pač tole, ne, skrb kot nasilje oziroma pred skrbijo je pa strah. Hkrati smo pa tukaj vsi zaskrbljeni za svobodo govora in za ženske pravice. Kam to nas postavlja? Hvala. Alok, se jaz dotaknem samo z enim pojasnilom. Matjaž Gams je računalničar, doktor računalništva, ki je v državnem svetu na imenovanje znanstvenih društv zastopnik interesov znanosti. Sjajno je njegov rasizem, je tudi belski supremacist in naprej razkrinkal Miha Macini v svoji Siol kolumni. Miha Macini ni samo zelo uspešen programer računalniški in pisatelj seveda, ampak je tudi doktor antropologije in piše res sjajne moderne butalske kronike. Ja. Še kakšno vprašanje? Če ne bi šla, pa jaz mogoče za začetek, kar čisto na začetek knjige. In sicer na praktično uvodu Darja zapišeš, v procesu pisanja knjige se mi je zgodilo, da so sogovorci, ki so me vprašali, o čem pišem, na moj skopni opis odgovorili kar sami z odzivom, aha, materinska skrb kot nasilje. Ta spontana asociacija je povedala tisto, kar je potlačeno. Izkušnje ljudi, vedenje, ne da bi zares vedeli, da so številne oblike skrbi in materinska skrb je prototip vseh drugih vrst skrbi, v nekaterih kontekstih in odnosih spreminjajo v nasilje. Z drugimi besedami, nasilje pogosto postane eden od obrazov skrbi. In potem v bistvu tekom cele knjige nasuješ vrsto
izjemno dobrih primerov, na kakšne načine se vse to kaže. Torej, moje vprašanje je, o čem govorimo, ko govorimo o skrbi in na kakšne načine se torej oskrba kaže kot razmerje moči in nemoči, kot neka tesna prepletenost skrbi in nasilja. Torej, rada bi še kaj teh primerov izbezala iz tebe. Ok, hvala. Spomnim se, da je drugi pogosti odziv je pa, helikopterske matere. Ne? Torej, helikopter, torej ljudje asocirajo z skrb kot nasilje, tako imenovano helikoptersko mater, ki nadzoruje in pa se ženske vidi v tem in reče, ja, se je mogoče pa res in tako in se spet počutil krive. So to gotovo možne ne, interpretacije. Jaz sem v samem začetku se bolj ukvarjala z skrbstvenim delom, ki je oblika nasilja, naprimer ljudje, ki so zaprti v segregiranih inštitucijah še danes in kjer je absolutno ni politične volje, da bi prišlo do deinstitucionalizacije. In to ni povsem razumljivo, po mojem mnenju je preprosto si treba priznati, da je odnos do ljudi z težavami v duševnem zdravju, hendikepiranimi, do starih in tako naprej še vedno tako negativen, tako prepleten za to predstavo, da gre za nenormalne, za ljudi, ki jih je treba umakniti, ki jim je najboljše med sebi enakimi, da je celo v zadnjih torej 25 letih ni prišlo do transformacij. Ne? In tako da skrbstveno delo, recimo, ko sem raziskvala nasilje med hendikepiranimi, sem prišla do ene fantastičnega primera, kjer se vidi, kako se skrb preplete z nasiljem. Svojci, ki nimajo nobene podpore praktično, zato ker je v Sloveniji ali-ali. Ali ste institucionalizirani, ali ste pa doma, vmes je pa komaj da kaj privilegirani, dobijo, če imate dobre veze, če ste med tistimi stotimi na JHD-ju, ki ima osebno asistenco, pa potem še mogoče ene par in tako naprej. Ostali svojci so prepuščeni sami seb in moški, mož, ki ima ženo na vozičku, žena je že 30 let, torej sta poročena že več kot 30 let, že nekaj časa je na vozičku in ko mož odide čez vikend k sorodnikom, ji odmakne voziček od postelje in zato, da ona ne more vstati. In potem soboto in do nedelje popoldne mora preživeti v postelji. Zato ima plenice ali pa... zdaj, njegova skrb. Ne, njegova skrb je v tem, da če se bo sama furala z vozičkom po hiši, bo mogoče padla, lahko da pade po stopnicah, kaj bo sama in tako boljše, da leži v postelji. Ne, je bolj zihar. Ne. V resnici gre za obliko skrbi. In ko se mož nedeljo vrne nazaj v okolje, ki ga leta in leta že frustrira, ki ga ne more prekin denarja za inštitucijo nimajo, drugače bi jo verjeten dal v inštitucijo, jo pretepe in potem reče ženska, z isto brisačo, ko me umije, me tudi pretepe. Ne? Torej, fantastičen primer, kako se skrb in nasilje prepletata. Ne? In kako, po eni strani, če pogledamo iz vidika tega moškega, ne? je njegova situacija popolnoma nemogoča, ne? Zaradi tega, ker dela upravlja netradicionalno moško skrbstveno delo, brez podpore, je ljudje, ki so skrbniki, so zelo velikokrat socialno izolirani, in podobno. Prav tako še bolj nemogoča je pa položaj ženske, ki je na nek način žrtev te nasilne skrbi, ki pa
ki je na milost in nemilost odvisna od svojega skrbnika. Ne? In tukaj vidimo, ne, kako se država umika iz teh situacij, oziroma, da tako rečem, v bistvu v te situacije nikoli v Sloveniji sploh še ni vstopila. To pomeni, imamo, če se primerjamo z nekaterimi zahodnimi državami, ne, kjer so oblike državne skrbstvene podpore v takih primerih bistveno bolj funkcionalne, možne in tako naprej, imamo tukaj res zelo, zelo tradicionalen ali sistem, ki je v bistvu nemogoča. Ne. Zdaj, sam koncept neopatriarhata je nekaj, kar je v slovenskem prostoru razmeroma novo in kar je tudi kdaj sprejeto z nekakšnim nelagodjem ravno zaradi nepoznavanja oziroma samega koncepta. Torej, jaz bi mogoče vsem izkoristila možnost in vam prosila, da še enkrat pač pojasnite, o čem govorimo, ko govorimo o neopatriarhatu in mogoče še pod vprašanje, zakaj so ženske grešni kozel kapitalizma. Darja, začni. Ja, mislim, po moje je, gotovo je nelagodje povezano z vsemi pojmi, kot so naprimer patriarhat, feminizem, ne, celo mogoče ženske emancipacija in tako naprej. V obdobju socializma se je feminizem smešil, češ, aha, feministke, to so tiste afežejevke. Potem obstaja seveda velika diskusija med feminističnimi teoretičarkami, ali je, bi rekla, ali so socialistične države sploh imele feministično gibanje in koliko je to neke vrste feministični revizionizem, da mnoge trdijo, da je bil, da je gibanje bilo in tako naprej, medtem ko mnoge pravijo, bilo je, torej pravice žensk so bile na nek način, ne bom rekla podarjene, ampak bi rekla določene, zakonodajno urejene od zgore na vzdol. Ne? In se pravzaprav ženskam zato ni bilo potrebno zelo veliko truditi, ne? Čeprav to ne pomeni, da niso bile ženske tudi tiste, ki so, bi rekla, sodelovale pri tem, da je prišlo pri mnogih stvarih do velikih liberalnih premikov. Recimo v Sloveniji smo bili ena prvih držav, ki je imela izvenzakonsko zvezo, zakonsko izenačeno, potem smo imeli pravico, potem je bila recimo posilstvo v zakonu je bilo prej definirano kot recimo v nekaterih zahodnih državah. Pravica, vse reproduktivne pravice, vključno s pravico do izbire, smo imeli leta 76 in tako dalje. Ne? Tako da v bistvu je bilo to zelo pomembno. Ne? Zdaj, po eni strani je po moje nelagodje v zvezi z neopatriarhatom povezan tudi s tem, ker imamo veliko krat linearno predstavo o zgodovini. Vse gre samo na boljš. Ne? Če smo imeli, ne vem, ne, če smo najprej ženske dobile volilno pravico, pol pravico do ločitve ali pa ne, še potem pravico do prijave nasilja, potem pravico do preživnine in tako dalje in tako dalje, ne, potem bo šlo samo navzgor. Ne, in kar naenkrat je prišlo do, mislim, kar naenkrat, ne, z, in tukaj je, bi rekla, neopatriarhata. Ne. Bolj, ko so se ekonomske razmere slabšale, večji je bil premik, ne, ali pa bolj glasnejši so postali glasovi, ki govorijo o tem, da se je potrebno umakniti v družino, da je in dejansko recimo nekatere študije v Sloveniji, recimo Mirjana Ule je to parkrat omenila, govorijo o tem, ne, da ko se mlade vpraša, kdo so vaši največji prijatelji, pa rečejo starši. Ne. Skratka, da prihaja, ne, bi rekla, v ta premik v familializem in tako naprej. Ne, torej, ekonomska negotovost, čeprav, ja, ne, čeprav recimo fašistična gibanja, ne, je seveda ne moramo samo z ekonomskimi razlogi pojasniti. Poglejte Nemčijo, ki je najbogatejša država Evropske unije, ima najnižjo stopno
nezaposlenosti od leta 45 in ima, nikoli ni imela krize od leta 2008. Ne? Pa kljub vsemu je AFD, torej najskrajno populistična stranka, je druga v državi. Zdaj je prihitela tudi socialne demokrate, ne? Druga največja stranka v državi. Tako da vedno, mislim, odgovor je vedno kompleksen, ne? v tem smislu. Religiozni fundamentalizmi so pomembni zaradi tega, ker je so cerkvene inštitucije se pojavljajo kot tiste, ki so bile do leta 91 žrtu sistema. In kot žrtu imajo poseben status. In ta status so začele s pridom izkoriščati in se vpletati v bi rekla, javne zadeve. Birgit Rommelspacher, ki je posthumno, smo izdali njeno knjigo o tem, kako sekularne so današnje sekularne družbe, je pokazala, da so v Nemčiji, recimo, kjer je recimo nemška, zlasti katoliška, ne to protestantska, cerkev absolutno zgubila kredibilno zaradi spolnih zlorab, zaradi drugih reči, so cerkve prazne. Ampak 80% socialnih služb je v rokah katoliških organizacij. In pokaže, da v sekularni družbi je prostor, ki ga poskuša zasest cerkvene inštitucije, so socialne inštitucije, ne, in deloma seveda mogoče tudi zdravstvene, ampak predvsem socialne ali pa izobraževanje, ker je to prostor, kjer so ljudje, kjer bodo ljudje iskali pomoč, zaradi tega, ker se država umika. Ne, to je pomembna značilnost predatorskega neoliberalizma, da je državi prav vsem, koliko bo dala za socialo pa zdravstvo, manj kada boljše je, to pomeni, tudi sami državi gre na roko to, da obstaja neka nova struja, ki bo prevzela prazen prostor umikajoče se države. In tukaj seveda je, tako bi rekla, nimamo več sogovornikov, ne? Ker gre to res na roko, bi rekla, neoliberalnim državam. Ja, toliko za enkrat. Ja. Mogoče je kakšno vprašanje izpod. Ja, sem to historično pojasnilo. To deluje dole. V 80-ih letih je ameriški profesor arabskega rodu Hišam Sharabi napisal znamenito knjigo Neopatriarhat. In sicer s podnaslovom Teorija spačene spremembe v arabskih družbah. Šlo je za spodletelo sekularizacijo, za obnovljene religiozno monarhične dinastije in podobno, in predvsem za mačizem, ki je versko utemeljen. Ne? Zdaj, v evropskem kontekstu, po moji najboljši vednosti, je prva, ki je v tem javno spregovorila, je britanska pisateljica Beatrix Campbell, ki je tudi napisala eno strašno drobno knjižico s tem naslovom Neopatriarhat in je tam utemeljila, zakaj je treba govoriti o neopatriarhatu, ne o neki kontinuiteti ali pa o organskem patriarhatu ali tazga. In mislim, da je njen glavni argument je ravno v tem neoliberalnem umikanju od državnih funkcij. Zakaj se država umika od svojih funkcij, zaradi katerih jo pravzaprav imamo? Zaradi tega, ker se so vsi deli politike, tudi konzervativni in bivši levi, ki so zdaj sredinski, ki temu ljudno rečemo, v resnici mercenarijat, kapitala. Ne? Kapital jih je kupil in zdaj, če seveda, kot so v Ameriki se je zgodilo s federalnimi zapori, ki so se privatizirali,
je to neke vrste socializem in socialna solidarnost finančna, ki obstaja samo še med podjetniki in korporacijami. Se pravi, da se davkoplačevalski denar kot socialna investicija daje privatnikom, ki imajo pa potem seveda interes, da nimajo nobene postle prazne. Ne? Če to je pa profitna dejavnost med zapor, kar pomeni, da so žrtve masovne inkarceracije predvsem mladi afroameriški moški. In seveda moški drugih manjšin, ampak vsak tretji afroameriški moški bo enkrat v življenju za dlje časa v zaporu. In zdaj obstaja ta kot se reče, brzo vlak od sodišč v privatne zapore, ker sodišča ne nehno nove klijente in zaslužek, ne? Ker privatni lastnik zapora dobi na leto, mislim, da je okrog 30 tisoč dolarjev za vsakega. In potem imate absurde, da imajo ljudje 15-20 letne obsodbe zato, ker so imeli par gramov marihuane v žepu za popolnoma nenasilne prestopke in na ta način se seveda tudi po etničnem, po rasističnem ključu izvaja sanitizacija družbe. Pri nas smo to rešili drugače, tako da smo 70% mladih upisali na fakultete, kar je vrbiz še zmeri boljši rešitev. Poleg tega Kendallova posebej govori o tem, kar je Darja omenila, o novih ženskostih. Tudi med Slovenci imate predavateljice in predavatelje z doktorati znanosti, ki propagirajo pravo ženskost in pravo moškost. Bog ve, zakaj je univerza ne načevna, ne? To je tist, kar je vprašanje. Se pravi, te toksične moškosti, ki izvirajo iz tega političnega polja, ki ni več za nič odgovorno, noben politik lahko naredi, kar hoče in za nič več ne odgovarja. To, da imate pozitivno zakonodajo in je tako, kot da jo ni, ne? Ker čisto se ena je ali ni, ker praksa pač je drugačna in je ta toksična moškost seveda dobila tle modele. In tretji point, ki sva ga zdarjo takrat napisali v tistem članku, niso ženske edine žrtve patriarhata. Ne? Moški so ravno tako žrtve patriarhata, dobijo sicer, kot prav Darja, oblast nad domačim ognjiščem, ne, nad svojimi ženskami doma, ker se je država tem odrekla, so pa reglementirani. Ne. In, naprimer, ne bi šli v vojsko, ne? Recimo, to je en primer. Stvar je recimo zelo očitljiva na takih podatkih statističnih, kot so frekvence in starosti samomorov. Ker je Slovenija od vas, da v samem vrhu rekorderjev v svetovnem merilu po samomorilnosti, največ samomorov naredijo moški med 45 in 55 letom. Če te lahko dopolnim, kar se tiče samomorov, Ian Ferguson v svoji zadnji knjigi govori o economic waterboarding. Veste, da je waterboarding ena od oblik mučenja. Ne? O economic waterboarding v Grčiji. V Grčiji, ki je bila pregovorno vesela država, mediteranska, polna sonca in nobenih samomorov, se je v zadnjih 4 letih med moškimi število samomorov povečalo za 60%. To so zadnji podatki iz leta 2017. Podobne podatke imamo pa tudi že iz ZDA. Seveda, na vsak storjen samomor je 10 poskusov, ne? In pet poskusov, torej ženske petkrat pogosteje poskušajo samomor kot moški, velikokrat ga ne dokončajo zaradi otrok, velikokrat ga pa ne dokončajo zaradi tega, ker uporabljajo manj nevarne postopke, ne? Nimajo recimo pištole, ampak imajo zdravila, ne? Po katerih se zbudijo in tako. Ampak tukaj je, tukaj se so kar velike spremembe dogajajo. Ne? V smislu zdaj, če pogledamo na moške, ne bi rekla, tudi na katere situacije, v kateri smo, ravno tako uničujoče vplivano. Mogoče kakšno vprašanje iz publike?
Če ne, bom jaz postavila še zadnje vprašanje. In sicer, zelo tvoja replika mi je dala asociacijo na kampanjo za liberalizacijo abortivne zakonodaje na Irskem, kjer se je v bistvu zgodilo to, da je Facebook prepovedal reklamiranje oglasov oziroma boostanje postov, tako peč, v neki tem žargonu, strani, ki se je borila za liberalizacijo zakonodaje. Torej, moje vprašanje je, če bi lahko rekel, da imamo na eni strani potrošnjo, ki v bistvu v neopatriarhatu povezuje neka združenja posameznikov, posameznic, lahko bi rekli tudi nekih civilno-družbenih skupin, ki se borijo za pravo ženskost, pravo moškost in v bistvu na drugi strani pač oblast. Darja je aktivistka. Po moje boš ti to mogoče še naprej razvila svojo tezo. Ne? Ampak zanimivo je, kar se dogaja na Irskem. Torej, januarja bo sprejet zakon o pravici do splava, ne? Po še nikoli ga ni bilo. Ne? Ampak tisto, kar je za slovensko situacijo zanimivo, je to, je dvoje. Eno je, da trenutno v parlamentu diskutirajo o tem, da bi v zakon dali tudi to, kar je zdaj Velika Britanija dala v zakon, da se pred ginekološkimi klinikami ne sme, je prepovedano demonstrirati. Ne? To bi bilo gotovo pomembno. Ne? Drugo pa je, da vprašanje ugovora vesti zdravnikov. Recimo, slovenske ginekologinje vam bodo povedale, da Italijanke hodijo na splav v Slovenijo, zaradi tega, ker ne najdejo zdravnikov, ki zaradi ugovora vesti, da bi ne bi upravljali splav. To pomeni, torej, sedaj razmišljajo tudi o tem, da bi tudi to ne, dali v zakon. Torej, ginekologinja nima na nek način, če se odloči za ginekološki poklic, ne, ne more imeti pravice do ugovora vesti. Ne. To so zelo pomembne reči zaradi tega, ker se tukaj vidi, kako se lahko pravice tudi navidezne. Recimo v Italiji ne, imamo še kar liberalno zakonodajo na tem področju, pa se jo ne da uresničiti ne, in tako naprej. Ne. Tako da, ja, mogoče, če še malo poveš o tem, ne, to tvoja teza, ki si jo ne, se v bistvu me to pač zanimalo, kakšna je povezava med neko potrošnjo, med civilno družbo in med reprodukcijo v bistvu neopatriarhata v današnjem svetu. Zdaj, jaz mislim, da so ženske, zdaj vprašanje, kaj delajo ženske. Ne? V 90-ih letih, ne, ko smo se vprašali, kaj so delale ženske, ko so moški lovili na loviščih profita in bi rekla kopičenja kapitala, vemo odgovor. Ne? Ženske so delale odprto družbo, ne? Ustanavljale so nevladne organizacije, ne? Delale so demokratične inštitucije. Ne? Kaj pa zdaj delajo? Ne? Pa ni čist jasno. Ne? Torej, vprašanje je, ali je neka zavest o tem, da je pridobljene pravice potrebno zadrževati, da jih je potrebno se za njih tudi boriti, da je potrebno o tem diskutirati, se organizirati in tako naprej. Tukaj ni še povsem jasno, ne, kaj se bo zgodilo, je pa pomembno, da vemo, da v času, v kakršnem smo, bo neko raven, bi rekla, demokratizacijo vsakdanjega življenja potrebno res boriti, bi rekla, zadržati in se boriti za njo. Jaz bi na tej točki končala. Najlepša hvala Darji, najlepša hvala Ireni. Jaz bi samo še opozorila, da zadi lahko kupite knjigo in jo resnično priporočamo branje. Tako da hvala. Hvala, Niki. Ja, hvala, da ste